rezultat ali pa kot neposreden odgovor te razorožitve, pa ni nastalo vse naenkrat. Ne. Tako da tudi ob tej 20. obletnici je bilo nekaj dilem v tem smislu, kaj pa je rojstni datum, oziroma kaj pa tisti začetni datum nastanka manevrske strukture narodne zaščite. Začetni datum je, pri vsaki stvari je tam, kjer se je stvar začela. Ne? In začela se je takoj ob razoroževanju. Iniciativa, da pa se začne vzpostavljati organizacija, ki bo pravzaprav na nek način nadomestila razoroženo teritorijalno obrambo, oziroma omogočila zavarovanje ukrepov osamosvojitve z realno silo, kar če temu smo takrat tako rekli. Ne. Reč odkrito, delamo slovensko vojsko, ne, in bi ne samo za Beograd, ampak so tudi za mnoge v Sloveniji takrat predstavljalo, kot so rekli, nepotrebno izzivanje. Ne. In potem smo našli neki izraz, ki je malo dišel po samoupravljanju, sicer ne, in se ga tudi ni prav jasno razumelo, mi pa smo vedeli, zakaj gre. Ne. Smo rekli, izvajamo ukrepe za zavarovanje osamosvojitve z realno silo. Da, to je bilo lahko vse ali pa nič. Ampak v vseh dokumentih, ki jih je takrat sprejela vlada ali pa tudi slovenska skupščina, parlament, je uporabljen ta izraz. In tudi v načrtih, kasneje, ne samo v času manevrske strukture narodne zaščite, ampak tudi kasneje bil ta pojem uporabljen. Če ga boste tisti, ki se bolj profesionalno ukvarjate z zgodovino, ki je odkrili, ne boste vedeli, kaj to pomeni. Ne. Bomo skušali to danes razložiti. Tudi manevrska struktura narodne zaščite je pojem, ki je prevzet iz prejšnje terminologije, oziroma iz zakonodaje, ki je takrat še veljala v veliki meri in ki je označeval nekaj, kar pravzaprav tudi po tisti zakonodaji ni obstajalo. Ne. Narodna zaščita je bila mišljena kot neko dopolnilo k takratnim strukturam za vzdrževanje reda, tudi za obrambo. Mišljena je bila kot nek nivo obrambne organizacije pod teritorijalno obrambo na ravni krajovnih skupnosti kot nek dodatek. Šlo je za enote, ki so le bolj na papirju, zelo redko usposabljane, glavno so tukaj starejši vojaški obvezniki, kolikor so bili razporejeni. Pravzaprav je slovenski zakonodaj celo pisalo, da se v narodno zaščito lahko pokliče vsakega, tudi vojaškega obveznika in mora služiti narodni zaščiti, dokler ne dobi drug poziv. Ne? Z višje inštance, za teritorijalno obrambo ali za civilno zaščito ali za JLA. To je bila neka dobra določba, bom rekel, ki je odpirala manevrski prostor. In znotraj katere smo potem poiskali formalno pokritje za ustvarjanje slovenske vojske oziroma oborožene sile. Druga takšna določba v takratni zakonodaji, ki je dopuščala manevrski prostor in ki je bila povsem legitimna tudi iz vidika jugoslovanske zakonodaje, pa je bila formalna podrejenost narodne zaščite notranjemu resorju, neobrambnemu, oziroma in neteritorijalni obrambi, ker je bila pristojnost poveljevanja in vodenja deljena na Beograd in na Ljubljano. Notranje zadeve pa so bile v glavnem v takratni republiški pristojnosti. Narodna zaščita je bila po takratni zakonodaji pač vezana na notranji resor in to je omogočilo seveda dodatni manevrski prostor in to je omogočilo potem tudi čist formalnega vidika dobro kombiniranje obrambnih in policijskih sil, resursov in v veliki meri seveda tudi enotno vodenje. Toliko o teh formalnih okvirih, pač o samih začetkih. Akti, ki so na nek način pokrili delovanje, takrat niso bili vsi sprejeti na začetku, se pravi, poslušal sem par
predavan oziroma izvajan Toneta v teh dneh, ki je govoril o tem, kako ne, je bilo treba na nek način delovati in se je na nek način se je odvijalo v ilegali oziroma izven nekih togih pravnih okvirjev. Dejansko je ta struktura začela nastajati prej, preden je bil podpisan akt o nastanku manevrske strukture narodne zaščite. In z tistim aktom se je veliko teh ukrepov pravzaprav pokrilo za nazaj. Vendar med temi ukrepi ni bilo nobenega, ki bi imel kakršne koli posledice. Zdaj, šlo je zgolj za papirnate priprave, ki so se začele izvijati, in predvsem kadrovske priprave, ki so se začele odvijati takoj. No in, ko sem rekel prej, potem se je začelo v to strukturo, ki je bila poimenovana 2.1.13.62, ne, kar pomeni, da sva na vrhu nekako z Igorjem koordinirala te priprave. Tone je, ko je šlo za to strukturo, ki je nastajala po vojaški liniji, koordiniral zadeve na republiški državni ravni. Pravzaprav je bil to čas, ko je država še da nastajala. Potem je bila 13 pokrajinskih načelnikov in še potem po občinah. Ta struktura se je potem začela vzpostavljati postopoma. V veliki meri je ta prvi zagon zagotovo dal Tone, ki je pač šel do ljudi, ki jih je poznal v teh strukturah. V nedeljo v Ivančni Gorici smo se o tisti proslavi tam za mizo pogovarjali, kako je to v praksi izgledalo, ko je Tone spraševal bodoče načelnike manevrske strukture narodne zaščite, ali bi se pridružili akciji, ali ne. In tam je nekdo zelo plastično prikazal, ne, kako je bilo zelo težko na vprašanje, ali si za Slovenijo ali za Jugoslavijo, ne, odgovoriti drugače kot za Slovenijo. Tako da, ne vem, verjetno ne na tej, ne na drugih ravneh kakšnih velikih zavrnitev ni bilo. In to seveda pomeni, da je bila odgovornost tistega, ki je delal to selekcijo, ki je izbral ljudi za to akcijo, izjemno velika. Izjemno veliko. Mi smo kasneje, že po osamosvojitvi, prišli do nekaterih arhivov jugoslovanske armade, tudi njihove varnostne službe, pa tudi do pričevanj tistih v armadi, ki so že takrat obveščevalno pokrivali nastajanje manevrske strukture narodne zaščite. In iz tistih pričevanj in dokumentacije se je videlo, da so vedeli, da se nekaj dogaja. Niso pa imeli nobene konkretne 100% informacije. In v tej megli je potem nastala neka fama o tem, kako je Slovenija vse, kar naj bi dišalo po neki resni vojaški in policijski moči, koncentrirala na območju Kočevske reke, oziroma Gotenice, in kako je tam nek močan center, ker ne bilo ne vem koliko tisoč pač oboroženih ljudi, ki bi tam stalno živeli ne vem kje, verjetno so mislili v jamah, in da se bo vse tam dogajalo. In ta iluzija je ostala vse do vojne, ko je prišlo do napada na Slovenijo v juniju 1991, so s kasetnimi bombami bombardirali široko območje Kočevske reke, tam po gozdovih, kjer razen, da so pobili nekaj divjadi, ni bilo nikogar. Se spomnim tudi enega obiska, ko so bila skupaj s takratnim predsednikom slovenske vlade, Lojzetom Peterletom, pri Anteju Markoviču, predsedniku Zveznega izvršnega sveta. Tam smo se pogajali o tem, da Slovenija ne bi več pošiljala nabornikov na Kosovo, oziroma je prišlo od tega pogovora, potem ko smo to že enostransko nehali. In tam je Marković mahal z nekim obveščevalnim poročilom Jugoslovanske obveščevalne službe, ki ga je parkrat vrgel tam po mizi in se je videlo tako čez mizo, da je tam tudi zemljevid Slovenije, kjer je bilo to območje Kočevske reke.